V Sloveniji je več kot tisoč oseb, ki so prisiljene živeti bodisi starostno, prirojeno ali pridobljeno gluhoslepoto. Taki ljudje so večinoma potisnjeni v izolacijo, težko komunicirajo z okolico in ona z njimi. Da bi jim olajšali komunikacijo z okolico, z najbližjimi, se je na pobudo društva Dlan zbrala skupina strokovnjakov, ki je izdelala komunikacijsko napravo za gluhoslepe. Ne glede na to, kdaj je posameznik pridobil eno ali drugo okvaro oziroma hkratno okvaro, je zmeraj v zelo obrobnem položaju v družbi. Ne samo glede komunikacije, ampak ta dvojna, hkratna, najmanj dvojna okvara privede posameznika do tudi čustvenih stanj, ki seveda vplivajo ne samo na in tudi na njegovo okolico. Prihaja do, jaz včasih rečem zelo preprosto, to je drug svet, ki ga je zelo težko razumeti, zlasti za nas, ki smo navajeni, ki na vsakem koraku, vsak trenutek prejemamo številne informacije, ki se jih niti ne zavedamo. Naš namen je bil od samega začetka in tudi ostaja naš namen, da bi zagotovili neko napravo, ki bi služila tem ljudem, seveda tistim ljudem, ki bi jo lahko uporabljali. In tukaj ne govorim o vseh osebah z gluhoslepoto, izključno o tisti peščici, ki zaradi heterogenosti lahko uporablja ta način sporazumevanja in tisti, ki bi to želel. To je naprava, ki simulira v bistvu uporabo te Dalgaranove pisave, kjer smo v bistvu na dlan je napisana abeceda, kjer smo jo probali prirediti tudi na napravo. Se pravi, v bistvu za vsakim pritiskom na tipkovnico se določena točka na dlani oziroma na prstih prikaže in pomeni svojo črko iz abecede. Naprimer, če napišem, ne vem, A, E, I, O, U, se dejansko na vseh konicah mojih prstov potrese in oseba z gluhoslepoto razume to kot branje A, E, I, O, U. Gluhoslepa oseba iz rokavice zazna tresljaje na dlani in lahko tako prebira sporočila, ki jih druga oseba napiše z uporabo tipkovnice. V kombinaciji s telefonom je mogoče poslati tudi SMS ali klic na pomoč. Ta prototip v kombinaciji z mobilno napravo Android operacijskega sistema ima tri funkcionalnosti, se pravi klepet, pošiljanje SMS-ov in pošiljanje SOS sporočil. S tem, da klepet se lahko uporablja samostojno preko dve osebi, ki se pogovarjata med sabo, se pogovarjata preko tipkovnice, preko naprave same. Oseba slišeča in videča vidi, kaj mu je drugi napisal na displeju, ki bo potem tukaj nekje. Gluhoslepa oseba pa to začuti na svoji dlani, kar mu druga oseba izpisuje. Kar se tiče SMS-a, je na voljo tudi tipkovnica na vrhni strani roke, kjer pomeni branje sporočil, pošiljanje sporočil na prednastavljene številke. Tukaj je 8 gumbov in v bistvu ima lahko oseba z gluhoslepoto 4-5 prednastavljenih številk, naprimer mamo, očeta, teto, kogarkoli. In dejansko lahko bere, pošilja njihova sporočila. SOS sporočila so pa prednastavljena sporočila v primeru nekih težav, da v bistvu z neko kombinacijo tipk se pošli SMS določeni osebi. Komunikacijska naprava je zaenkrat še prototip. Ekipa bi rada našla investitorja, ki bi omogočil nadaljnji razvoj inovacije. Ta hip
ima naša ekipa, vključno z menoj, bom rekla, cilj, da bi zagotovili vsaj 5 ljudem v Sloveniji. Govorim v Sloveniji. Ne. Kakšne bi bile potem potrebe tudi kasneje, tudi ko bi se to dejansko že v praksi začelo izvajati in bi tudi drugi gluhoslepi videli, pa bi morda se še kdo pojavil, pa bi rekel, mogoče tudi on potrebuje. Ampak zaenkrat, v tem danem trenutku, bi pa govorili o 5. Iščemo v bistvu enega investitorja oziroma enega donatorja, ki bi bil pripravljen vsaj mogoče teh 5 naprav do te mere spraviti, da bi v bistvu sploh preverili, ali res to ustreza osebam, ki bi to potrebovali, a bi bile zadovoljne, a bi lahko brale. Prvi odzivi tistih, ki so napravo poskusili, so navdušujoči. Nobena tehnologija res da ne more povsem nadomestiti vida in sluha, a če lahko gluhoslepim olajša življenje, je vsekakor vredno nadaljevati z razvojem naprave.